620 tisoč glasovnic in to bo brškone rezultat, ki je zelo blizu končnemu, skratka Borut Pahor nekaj pod 50 odstotki in Marjan Šarec nekaj pod 25 odstotki in tudi pri tem vrstnem redu bomo brškone kar ostali, Romana Tomc bo zagotovo tretja, pred Ljudmilo Novak, tukaj so razlike od petega mesta navzdol nekoliko manjše, tu bi lahko še prišlo do sprememb, skratka na prvih dveh mestih pa zagotovo. Ne, in poglejmo zdaj, kakšne so, kdo so volivci enega in drugega, torej obeh udeležencev drugega kroga. Najprej pojdimo k Borutu Pahorju, razporeditev, zanimivo, moški, ženske, precej več ženske glasovalo za Boruta Pahorja v primerjavi z moškimi, razlika 60-40 odstotkov skoraj. Kako je tu pri Marjanu Šarcu? Sami vidite, pri Šarcu je obratno, več moških kot žensk v nekoliko drugačnem razmerju. Gremo naprej, demografski podatki. Pri Borutu Pahorju razporeditev po starosti, absolutno največ volivcev prihaja iz tega najstarejšega starostnega razreda, torej 65 in več. Bodite pozorni na podatek o mladih, 2,7 odstotka pri Borutu Pahorju. Poglejmo zdaj k Marjanu Šarcu, ker se je vedno govorilo, da Borut Pahor odlično naslavlja najmlajše volivce, vendar ti rezultati kažejo nekaj drugega, da je bil Marjan Šarec pri tej kategoriji najmlajših, morda celo prvih, prvič volivcev pri 8 odstotkih, zanimivo, bistveno